živijo. Danes smo v Nambula fitnessu na Bledu. Pa vam bomo z mojim trenerjem Miham predstavila trening hrbta. Danes bomo na roku pokazali približen pravilno izvedbo treninga za hrbat oziroma vaj treninga za hrbat. Spet, to je v bistvu moj princip, ni prav pa ni narobe, ampak približno tako jaz treniram. Se pravi, kar začne delati. Večina pri treningu za hrbat preveč uporablja roke, ker je pač veliko lažje potegniti vso kilažo z rokam, kot pa s hrbtom. Hrbat pomeni, koliko se pa roko vidi, da v bistvu sam z ramo nazaj, se pravi lopatce, da skupaj in stisne hrbat. Roke so v bistvu pač to, da držijo tisto tež, ki jo morajo držati, drugače pa vse, vsa teža, vsa obremenitev je na hrbtu. Najbolj se vidi iz odzad, ko gre lopatce skupaj. Tako kot tlele zdaj rok kaže nam, bodybuilding oziroma fitness ni powerlifting, se pravi ni fora si naložiti čim večjo kilažo, ampak je fora obiti mišico na treningu. Kilaža mora biti zmer primerna, se pravi težko, ampak to, da pač najem 8, 9, 10 ponovitev narediš, pa zdrav lahko delaš kontrakcijo, kar pomeni, da mišico dodatno stisneš z možgani, ne samo potegneš kvit gor pa dol, ampak imaš težo skozi pod kontrolo. Zdaj gre pa na drugo vajo, bo pokazala še lat. Come on. V bistvu lat pull najbolj primerna vaja za širino hrbta, se pravi prav za late, ker hrbet je pač velika mišica oziroma mišična skupina. Imaš trapez, lat oziroma zgoren, sreden, spoden trapez. To zdaj je samo za lat, za širino, to, kar vsi hočemo ponavati. V-shape, pokaž. Se pravi, ista fora, lahko delamo pred ali za glavo. Jaz najbolj čutim pred, to vam zdaj pokazal. Spet, kilaža je primerna, pomeni, da hrbet potegne, vso kilažo roka sam drži težo. Rame grejo nazaj, lopatce skupaj. Zraven še stisne mišico ekstra. Rok nam bo pokazal zdaj najbolj osnovno vajo za hrbet, veslane, s podprijemom. Zdaj, pri tej vaji je zelo pomemben, ponovno se uporablja veliko kilažo, tako da je spoden del hrbta stisnen. V bistvu kontrakcija celega hrbta je narejena, da nismo kot banana ukrivljen, pa kar pa jedi. Vela pa tako, kot vse ostalo, se pravi, vleče samo s hrbtan, kar se vidi, se pravi, rame grejo nazaj, lopatce skup, on še z glavo dela kontrakcijo zdraven. Spet uporablja primerno kilažo za trening hrbta, ne za trening kegelta. Ta vaja poleg te barova ne bi bila pač najbolj mass builder, kar verjetno zanima bolj builderčke. Naslednja vaja je one arm row, roko let. Tudi v bistvu je ena najbolj osnovnih vaj za hrbat. Fora je pa to, da je pač enoročna, se pravi delamo levo pa desno stran posebej. Vsi principi ostanejo isti, se pravi teža primerna, kontrakcija, hrbat stisnen, go. Zdaj, po defaultu genetik nismo vsi enaki, roku pa še malo večje število ponovitev. Od 8 do 12 je nekaj ena taka normalna cifra. Evo, rok že dela, v bistvu eno mojo najljubših vaj. Pullover, fora je spet, da je pač malo drugačen gib, tle se uporablja veliko manjše kilaže, kot pri rovih, že zaradi samega giba. V bistvu fora te vaje je bolj streč, se pravi, negativna ponovitev je veliko bolj pomembna, kot pozitivna, se pravi,
isto stisne, ampak ko gre v negativen, ga pomeni, da stegne, se pravi, da lopatce narazen in naredi orang stretch hrbta. Nazaj isto, pozitiven gib, se pravi, stisne lopatce nazaj pa naredi kontrakcijo. To, kar so danes z rokam pokazali, je v bistvu sam eden izmed treningov za hrbat, oziroma bolj demonstracija pravilne izvedbe vaj. Pokazala smo nekaj na zajlah, nekaj na prostih utežeh, lahko menamo oziroma moramo menati, priporočljiv. Najbolj pomemben pa za vse, ki štartajo ali pa ki že nekaj časa to delajo, uporabljajte primerno kilažo.